Lepo pozdravljeni v oddaji 7 ob 7. Danes bom za vas komentiral naslednje tri teme. Komunikacijska strategija ministrice za digitalno preobrazbo med interpelacijo. Župan Janković grozi s tožbo kmetu, ker je ta snemal pogovor o prodaji njegovega zemljišča pri ljubljanskih Stožicah z Jankovičevo uradnico. Največji krščanski praznik je pred vrati. Dobar večer. Moje ime je Edvard Kadič in vi spremljate oddajo 7 ob 7. Velika novica današnjega dneva je seveda interpelacija ministrice za digitalno preobrazbo Emilije Stojmenove Duh. Pri tem je ob vsem, kar se dogaja okrog te interpelacije, izjemno pomembno se mi zdi upozoriti na komunikacijsko strategijo, ki jo je ministrica zastavila v tem primeru. In sicer gre za interpelacijo v zvezi s temi znamenitimi 13.000 računalniki, za katere se še danes v resnici ne ve, zakaj so bili kupljeni, komu so namenjeni in za povrh vsega so kupljeni še brez programske opreme. Tako da je ob tem posebej zanimivo, da je ta afera nekako izbruhnila šele oktobra lani, to se pravi 2023, ko je vodja poslanske skupine SDS, Jelka Godec, zastavila poslansko vprašanje, kaj se dogaja s temi računalniki in kaj je s tem. Ne? In koliko je razdeljenih in tako naprej. Ne? In dobila je odgovor, da je razdeljenih 39 od 13.000. 39, 39. In ostali so pa shranjeni na neki skrivni tajni lokaciji, o kateri ministrica ne bo govorila oziroma dajala informacij. Ne? Zdaj, ob vsem tem se pač poprečni državljani verjetno upravičeno vprašamo ali pa špekuliramo seveda s tem, ne, da je nekdo si namenil porabiti 5-6 milijonov ali več, ne, nekje nekaj plačati s tem, mogoče celo kakšno provizijo, ne vem, zgolj špekuliram, in izpraznil verjetno zaloge nekih računalnikov. Ne? Vsi, ki pač uporabljamo računalnike, kar pomeni velika, velika večina nas ve, ne? Da računalniki pač zastarijo, starajo. Ne? In to, da so danes že 6 mesecev v nekih skladiščih, že prej niso bili novi, ne? In še brez programske opreme, bog se usmil, kaj bo. Ne? In celo zakon je bil sprejet, da se s 1. januarjem letos začne, ustanovi neka agencija, neko telo, ki bo to razdeljevalo te računalnike, celo v zakonu sta predvidene 2 osebi, ki bosta skrbeli za to. Ne. Danes smo marca, iz tega seveda ni nič. Ne. In zdaj, normalno je in interpelacija je temu namenjena, da pokličeš ministra na odgovornost, da ga vprašaš, kaj se to dogaja. Ne. Zdaj, odgovori ministrice grejo v smislu, da je vse v redu in tako naprej. Ampak bolj zanimiv del njenega zagovora pa je, ko je na neki točki preklopila v govor, da je zadnjih 6 interpelacij bilo v bistvu namenjenih ženskam, ker 4 so bile namreč ženske, kar pomeni, da ima predlagatelj nekaj proti ženskam. In za povrh tega je ona še, to so njene besede, tujka in čefurka. Zdaj, kaj ne si mislimo o taki ministrici, ki s takimi argumenti nastopa v državnem zboru, jaz priznam, da res ne vem, presodite sami, če taka oseba spada na ministersko mesto. Ne. To gre nekako približno po sistemu, ko mami obljubi sinku in hčerkici čokolado, če boste pridna in potem jo recimo sine dobi, hčerkica pa ne. In začne jokati. In babi vpraša, zakaj pa jokaš? In ta punčka, hčerkica reče, zato, ker nisem dobila čokolade, ker sem punčka. Ni res. Čokolade ni dobila zato, ker ni bila pridna, ne zato, ker je punčka. Zdaj, glede Jankovića. Ne? Janković, moram priznati, da ta celotna zadeva je zame zelo občutljiva. Jaz sem tudi namreč Ljubljančan. In priznam, da mi že od samega začetka ne gre ravno v glavo, da je Janković šel graditi ta, zdaj ljubkovalno poimenovan, drekovod, to se pravi kanalizacijski kanal, čez zajetje, čez vodno zajetje za Ljubljano.
Zdaj, če imaš doma na vrtu vodno zajetje, ne vem, če boš šel kanalizacijo kopati čez to vodno zajetje. Verjetno si boš najdel način, kako boš speljal nekako okrog vrta in kakorkoli. To se pravi, in zdaj zadeva je postala vedno bolj občutljiva, celo v državnem zboru imamo komisijo in na tej komisiji so prišli posnetki ven enega kmeta, ki je posnel pogovor o kupčevanju oziroma predlogih, kako bi prodali oziroma odkupili njegovo parcelo, to se pravi mesto Ljubljana, kako bi odkupilo tam okrog Stožice, okrog tega štadiona Stožice. Ne? In zdaj so prišli te posnetki ven, kjer se tako malo po domače na mestni občini nekaj pregovarjajo in je Janković zdaj zagrozil, da bo on tožil za blatenje dobrega imena, ker se je znajdu znotraj teh posnetkov. A se spomnite Galeta in njegovih posnetkov počivavška in tistih respiratorjev nekoč. Ne? A se spomnite Vizjakovih posnetkov, to se pravi posnetkov o Vizjaku, tistih znamenitih, kako ne plačevati davkov in kako bomo trli jajca. Kar naenkrat se začnejo te tako imenovani dvojni vafli, kjer ni več pomembno, o čem se govori, ali za nekoga je pomembno, o čem se govori, pri drugih, to se pravi v tem konkretnem primeru pa Jankoviću, pa ne o kom se govori, to se pravi ne kaj se govori, ampak o kom se govori. Zdaj, pred nami je tako imenovano velikonočno tridnevje, pred nami je praznik, ko pač ta velika noč, to je nekak vrh tega našega krščanskega sveta, ko praznujemo v bistvu zmago življenja nad smrtjo, zmago svetlobe nad temo. Zato bi jaz na tem mestu v bistvu vsem zaželel seveda lepe praznike, pa tudi izkoristil trenutek med prazniki, glede na to, da gre za zmago življenja nad smrtjo, za razmislek o trenutno aktualni temi evtanaziji. To bi bilo za danes vse. V današnji vdaji 7:00, ker je vdaja na sporedu med ponedeljkom in četrtkom, se prihodnič vidimo šele v torek, ker je prihodni ponedeljek praznik. Vesele praznike!